Koliko prihrankov je priporočljivo imeti pri različni starosti? Obstaja merilo palca, s katerim si lahko pomagamo, da ugotovimo, ali smo na pravi poti. Okay, poglejmo pravilo palca, ki v bistvu prihaja iz Amerike oziroma smo ga malce prilagodili tudi na slovenske razmere. Do 30. leta bi moral imeti privarčevano vsaj letno plačo. Zdaj, če tvoja plača znaša 1500 evrov neto, to pomeni, da bi moral imeti privarčevanih 18 tisočakov do 30. leta. Starejši smo, več prihrankov bi morali imeti privarčevanih in sicer do 40. leta bi morali privarčevati vsaj 3 letne plače, to pa pomeni 54 tisočakov. Se pravi, do 50. leta bi morali imeti še več prihrankov, vsaj 6 letnih plač, to je 108 tisočakov, in pa do 60. leta vsaj 8 letnih plač, to je pa 144 tisočakov. Številke so kar precej visoke, se vam zdijo realne, je možno doseči takšne prihranke v takšnem času ob vseh stroških, ki jih imamo. Te namigi so predvsem dobrodošli, ko želimo poskrbeti za jesen življenja. Dejstvo je, da ko se bomo mi upokojevali, se pravi čez 30-40 let, bo naša pokojnina, pa jaz čez 20 let, bo naša pokojnina bistveno nižja od naših dohodkov. Nekako se predvideva, da bo naša pokojnina znašala 50% naših prihodkov. Če imaš ti danes 1500 evrov neto plače, to pomeni, da boš moral preživeti v času jeseni 750 evri na mesec. Ali bo to zadostovalo za vse potrebe, ki jih imaš, je pa drugo vprašanje.